Naslednji program, ki bo pa 1.7. se začel, je pa namenjen, kako razumeti in izboljšati partnerski odnos z drugo osebo, predvsem intimen partnerski odnos, spravo med moškim in žensko, možem in ženo, partnerjema, ki živita v takšni ali drugačni partnerski zvezi, poročena ali pa ne. In tistim, ki so samski in imajo težave, oziroma so imeli težave z oblikovanjem partnerske zveze in seveda vzdrževanjem partnerske zveze kot take, kako urazumeti in kako urediti stvari, da bi partnerska zveza bila, da bi trend kvalitete partnerske zveze bil dolgoročno pozitiven, ne pa negativen, ali pa da bi pač bil vsaj v stagnaciji, ker večina je zadovoljna že, če je odnos v stagnaciji, samo da ne gre na slabš, sem v bistvu po zakonu časa, če ne napredujete, dejansko nazadujete. Sicer je pa še zmeraj boljše, da ste začasno v stagnaciji, kot pa da nazadujete, ampak na splošno. Tako da v tem programu bom se najbolj posvečal odnosu med žensko in moškim in moškim in žensko, kako ustvariti ali pa kako iti proti stanju, da ustvarita enoten sistem ali pa povezan sistem, ki ima dve glave, štiri roke in štiri noge, ki v bistvu se je izkazal kot najbolj učinkovit način. In tudi, če prebirate starodavne zapise, tako Egipčanov kot Grkov, Mezopotamcev, Feničanov, Indijcev, Kitajcev, imajo Inkov tudi, je bilo v vseh teh verah ali ljudskih izročilih navedeno, da je bil prej v davnih časih človek brez spolno bitje, se pravi, da v bistvu nista bila dva spola in da je bil zaradi tega tako mogočen in tako uspešen, da je Boga ogrožal in zato ga je Bog razdelil na dva spola, na moškega in žensko, da ga je oslabil, da ga je razdelil in s tem v bistvu mu vzel moč iz te zgodbe. Recimo, kako razdeliti pa vladati, je pol tudi prišla zgodba o babilonskem stolpu, ko so pač ljudje postali, so se preveč Bogu približali, pa jih je pol jim dal različne jezike, da se niso mogli razumeti in pol so se v bistvu niso bili več toliko učinkoviti. In to, kar vam govorim okrog senzorno-motorne amnezije, senzorno-motorne odtujenosti, senzorno-motorne iluzije, to v bistvu z drugim besedam razlagam, da govorite različne jezike, se pravi, vi svoje čustva dojemate na en način, izražate jih na drug način, osebe, ki so pod vplivom vaših čustev, na njih vpliva kombinacija vaših čustev tretje in druge stopnje in jih spet na njih vplivajo na tretji način in je ta pokvarjen telefon, ki je v bistvu spet interpretacija ali pa izhaja iz babilonskega stolpa, pač tisti, ki uničuje učinkovitost partnerske zveze osebe z drugo osebo, hkrati pa seveda je tudi znotraj partnerske zveze med zavestjo in telesom te osebe podzavest deluje kot nekdo, ki meša štrene in v bistvu preprečuje, da bi oseba dobila dejansko božjo moč ali pa da bi bila močnejša, mogočnejša, uspešnejša. Torej, ta ločenost na moškega in žensko in na ženskega in moškega, na žensko in moško osebo v bistvu onemogoča ljudem, da bi bili bolj učinkoviti v reševanju problemov. Če pa to povezavo izboljšujete, to je pa tudi namen IQ odnosov oziroma tudi programa za partnerski odnos, pride pa do podobnih napredkov, kot jih lahko v tem programu opazite, ker
ker izboljšujete notranji partnerski odnos, pa ta izboljšanje notranjega partnerskega odnosa pa prenesete na partnerski odnos z drugo osebo, ki ima potem enake oziroma še večje razlike v primerjavi s izboljšanjem tega odnosa, ki ga zdaj delate, čeprav seveda ne morete enega brez druga izpelati. Ne? Morate urejevati svoj notranji partnerski odnos, da lahko greste pol v urejevanje zunanjega partnerskega odnosa. Zdaj, naslednjič bo ta program za partnerske odnose januarja 2024, tako da pač presodite, kdaj, kako, to jaz ne morem soditi, ker ne vem, v kakem stanju ste, a kdaj vam bo primerno ali pa uporabno ta program speljati. Je pa po mojem prepričanju in tudi izkušnjah nekaj, kar dejansko rab vsaka odrasla oseba. Saj sem že tudi veliko govoril o tradiciji, iz katere izhajajo naši partnerski odnosi, ki je zelo nekvalitetna. Ogromen sovraštva, ogromen nemoči, ogromen zlorab je bilo v življenju naših prednikov in imamo v podzavesti tok te ropotije, ki je treba ven spraviti, pa spremeniti, pa izboljšati, da imamo vsi ogromno dela s tem. Na splošno pa vidim, da recimo je pri vseh strankah boljši partnerski odnos podlaga za boljše življenje na vseh področjih, tako poslovno, športno, osebno, zdravstveno, duhovno, intelektualno, tako da naprej boste mogli pa sami. Zadnja dva tedna sem ponovno v stiku z bivšim partnerjem in že vidim, kako se najni vzorci ponavljajo. Se mi zdi, da imam še manj potrpežljivosti do njegovega obnašanja. Zamujanje, nejasno odgovarjanje na moje vprašanja, zavlačevanje z odgovori in podobno. Res se sprašujem, če je možno, da bova enkrat uredila odnos ali pa ga dokončno zaključila. Zavedam pa se, da je tudi nekaj v meni, da me sploh vleče v tak odnos. Koliko lahko vpliva, če samo jaz delam vaje in se trudim spreminjati svoje podzavestne vzorce. Zdaj, v vsakem primeru boste mogli ali urediti ali pa dokončno zaključiti odnos, ker to, kar ste zdaj, je pač dolgoročna entropija, ki vas v bistvu vodi v samo destrukcijo. V podzavesti imate vzorce, ki dojemajo in vam dajo občutek, da je biti v odnosu z neodgovornim moškim, ki mu ne morete zaupati in je zaradi tega odnos z njim neučinkovit in vas zaradi tega ne privlači jasen in je v bistvu izhaja iz kopiranja odnosa mame in očeta. Čeprav ga pač otrok, hčerka ali sin ne kopira običajno na identičen način, ampak v bistvu najde neko svojo verzijo, sploh zaradi tega, ker mu danes okolje dopušča bistveno večje odklone od tradicije kot včasih. In so potem tudi kombinacije, kako otrok živi enako neučinkovit partnerski odnos kot njegovi starši, zelo inovativne, ampak ko črto potegnete, pridete na isto. In glede na to, da ste ženska, ki to sprašujete, vas lahko razveselim ali pa tudi ne, da ima spreminjanje ženske podzavesti bistveno močnejši vpliv na moškega, kot pa spreminjanje moške podzavesti na žensko. To mislim, da sem tudi že enkrat razlagal. Predvsem zato, ker ključna stvar, ki je pomembna, da se moški začne vesti do ženske bolj odgovorno, je, da mu ženska pokaže, da ima moški zanjo nek pomen, se pravi, da ji nekaj pomeni, ker ko moški začuti, da ženski nekaj pomeni, bo za njo naredil vedno več in bo bil vedno bolj zadovoljen, ker bo začutil, da je njegovo vedenje tudi dolgoročno nagrajeno z naklonjenostjo ženske. Zakaj se dogaja, je pa to, da če ima ženska prenisko čustvo, če ženska dobi od svoje mame neprimerno čustveno zrelost, se potem
na moško bolj odgovorno vedenje, se pravi, ko moški da ženski več pomena, se vede bolj odgovorno, je več zaupanja, je bolj zaupanja vreden in je zaradi tega odnos z njim učinkovitejši, postane bolj privlačen za žensko. Bolj ko se vede odgovorno, bolj ko mu lahko ženska zaupa, bolj se sprošča proti njemu in bolj je do njega odprta, bolj tenko kožo ima do njega in ima vedno močnejša čustva do njega. Potem pa trči v svojo čustveno zrelost, močnejša čustva, ki jih žena razvije do moža oziroma partnerja, pridejo v spomin, kako je imela hčerka, ko je bila otrok, enako močna čustva do očeta, oče pa ta čustva ni prenesel in je hčerko razočaral, stravmatiziral, izkoristil, zavrnil, zapustil, oziroma v teh primerih čustvenega incesta, ki so zelo pogosti, pride celo redkodaleč, da oče naredi hčerki tako imenovano psihološko kastracijo, kjer jo čez noč odrine. To se običajno zgodi v Ojdipovem obdobju razvoja otroka, tam v petem ali šestem letu starosti hčere. In ko hčerka doživi tako zavrnitev ali zlorabo močnih čustev, ki jih ima do očeta, potem v bistvu na noben način ne more več zaupati moškemu. In bolj ko se moški trudi okrog nje, bolj ko ji kaže, da mu veliko pomeni, bolj ko jo bi rekli, obrajta, se vede odgovorno in mu lahko ženska zaupa, bolj žensko odbija, zaradi tega, ker močnejša čustva, ki jih avtomatizirano dobi zaradi bolj učinkovitega odnosa, na njo vplivajo negativno in potem do takega moškega se vede sovražno.